Dobrodošli v novej epizodi Kuhajmo z malinco. Moja današnja gostja, jaz si pravim, da si toliko enih talentov, pevka, manekenka, televizijska voditeljica, radijska voditeljica, mama, žena, youtuberka, ful dobra. Ženska mnogih talentov. Pa veš kako je, lej, jaz ko pravim, možnost imamo vsi, da vse probamo, ne? In zdaj tako, ali se lotaš, ali se pa ne lotaš. In če se lotaš, lahko ugotoviš, kaj ti paše in potem ugotoviš, da smo večinoma talentirani za ful velik stvari in pač pol začneš vse to delati in s časom, ja, ok, zdaj ne pojem več, zdaj nisem več na modnih pistah, ampak vse te stvari sem probala in to so ful dobre stvari in dobre izkušnje in ja, zakaj pa ne. Kaj pa, kaj je za trenutni fokus? Dopust. Dopust. Ne YouTube, ne radio, dopust. Dopust. Ne, da veš pa kaj, danes kot zdaj, YouTube je tvoj glavni ali je to radio glavni? Ne, YouTube nikoli ni bil glaven, ker pač konc koncev je zelo malo denarja v tem, ne? Mi tudi nismo to začeli delati zaradi denarja, a veš, to smo začeli delati zato, ker to radi počnemo, ker se nam skozi nekaj dobrega, tako vsaj nam se zdi, dogaja. In je pol to drugače, če še malo pokažeš komu in dobiš dober odziv in pol začneš to delati. Tako da to je bilo vedno postransko, ampak je pa res, da je šlo veliko časa sploh na začetku za to. Tako da zdaj malo manj redno snemamo, ampak še vedno snemamo. No, tako da to je postransko, je pa tako ena izmed večjih ljubezni. Aha. Sem tukaj, da mogoče povem, da ima Taja družinski YouTube, a ne? Ja. Torej v bistvu snemaš z možem. Pa hčerko. 8 let sta poročena, ravno kar si izvedla. Letos bo avgusta. Hčerko, kako pa hčerka stara? 6 bo. Aha. In kako to, da ste se odločili, da v dansko snemate družinsko? Zadevo. Sej začela nisem tako, začela sem s čist drugimi stvarmi, v bistvu mi je bila navdih Niki, ker je vedno gledala, mislim, dostkrat je gledala na YouTube-u videe s temi z igračkami, veš, kako se igrajo in v bistvu to niso videi, ki bi se ljudi videlo, ampak se vidijo samo rokice, ki pridno nekaj premikajo in se igrajo. In to je bilo meni zmer tako zanimivo in sem začela s tem, ampak a veš, tukaj pridati do ta prave publike, traja, sploh če v slovenščini delaš. Ko je mali trh, ja. Ja, in potem sem naredila ene par takih videov, ko smo pa mi nekam šli, na kakšen izlet, pa z nekaj, ne vem, smo šli na trening od Jerneja. In tam je bil velik večji odziv. In takrat nekak je bolj začel malo klikati v glavo, da mogoče bi bilo pa to bolj pravilno. To malo bolj smisel, ja. In tako se videli, ljudi imamo radi, da vidiš nekega človeka, kdo je odzadi, pa da neka interakcija, pa so neka čustva in tak, ne. Ta reality varianta, ne, in take stvari pa še veliko bolj očinkujejo. Ja, in pri nas je to res reality, veš, ker nimamo nobenih scenarijev. Nekih polčesov, ne. Mi dejansko začnemo snemati in posnamemo. In to, kar imamo na konc, kar, ko grem pol monterati, ne, kar pogledam, to mami in iz tega pol naredim, ne. Ja. Pa se mi zdi, da včasih še bolj iskreno in simpatično. Itak, ja, zato to pa ljudi tako takoj začutimo, ne. A veš, ker če je nekaj naredo, vidiš hiter, ne, pogruntaš, če pa je nekaj spontano, pa se mi zdi, da to ljudem veliko bolj všeč, pa bolj začutijo to in pa rač gledajo. Ja, in tudi zaradi tega ne delamo videov zdaj, v tem trenutku, po tekočem traku, ampak res takrat, ker pač, ej, to bi bilo pa ful dobro, dajmo to narediti. Takrat, ker začutimo, no. Cool. Jaz sem nas nam pripravljala super recept, ki ga bomo počeli in sicer bomo delali malineno pito. Dobar. Tebe sem pa vprašala, kakve stvari imaš narajši in si ful izpostavila tajskih jedi. Ja, to je res. Imaš to rada od takrat, ko ste začeli potovati na Tajsko, ali je to bila že kakav prej ljubezen do teh? V bistvu res od takrat, ko sem potovala, ko smo začeli, ko sva z Jernejem šla pač prvič na Tajsko, pa sem te stvari prvič probala. Ti moš reči, da jaz ful ne probavam rada novih stvari. Aha, okej. Tako da tudi tam je šlo zelo počas, ampak začela sem valjda pri sladicah, ker je to nekako najlažje, ne? Najlažje. Najbolj te tudi vizualno privlači, ne? Ampak sem se pol tudi začela navduševati nad hrano, kljub temu, da jaz pekoče hrane namaram. Okay. Ampak najdeš, veš, koliko stvari najdeš. Ustavi, res. Tako da sva pol tudi doma včasih rekreirala kakšne stvari, tudi kakšne razne omake, pa sestavine sva si tam vedno kupila, prinesla. In joj. Pogrešam to. Ja. Se bo k malo spet. Kukaj si pač bila na Tajskem? Ne vem, ampak lahko ti povem, da je bila Niki že 6-krat. Aha, da ti si bila verjetno še večkrat, ok. Ja. Že domača tam. Ja, jaz predlagam, da kaj začnemo. Okay. V mestu imam še ful vprašanj za tebe, ampak te, da bomo kaj naredila. Ne? Zdaj, kaj potrebujemo? Jaz ti bom v bistvu to prepustila. Prvo bomo naredili testo za pito. In sicer potrebujemo 200 gramov pirine polozrnate moke. Pa 200 gramov pšenične bele moke.
Tako, sedi kar gor, da se ti bo nula pokazala. Fajn je pa, da moko prej presejemo, da je tako bolj rahel biskvit pol. Ti bom jaz kaj takle malo pomagala. A to ti že malo na ogen mas? Ja, takle. Kako bo? Takle. Koliko se rekla? 200 gramov te da, še kar. A ja, 200. Kjer je pa tvoja najljubša sladica drugač? Mislim, pita mi je zelo dobra drugač, veš? Ja? Ja, pita imam zelo rada, če gledam te slovenske sladice. Ja, kaj pa od... Nekaj z mango si mi napisala. Sticky rice z mango mi je pa, ja. Ja. Gospa, čist malo je več, ali lahko? Lahko. Ok, super. Vam pa dali tele malo manj. Aš tole pa pšenična? Vse 9 gramov več. 9 gramov, bo. Tole pa pšenična bela, bela moka, tudi 200 gramov. Vsak je po 200 gramov. Se pravi, so že... Rešte bo, še malo bo dali. Dakle, na oko, da ne bo preveč. Evo, zavisno, vse stres. Še... Čist malo. Takle. Takle? Evo. Moko mama. Zdaj bom vam pododala zelo pecilni prašek. Aha, tudi preseva? Ne, ni treba tole, imamo več rabe, lahko pa sem tukaj eno žličko vzameš, ven zgornega, kar malo. Imamo pa dve žlički pecilnega praška. Dve. Dve, evo. Tako? Ena, ja, ja, super. Pa še ena. Poti pa zdaj pustim, da kar tole malo zmešaš, da se pecilni prašek pa moka... Ja, lahko, ali pa deš kak, ful ti vlaži, če si kuklo vzameš. Premešaš. Naslednja stvar, ki jo zapito rabimo, je maslo. Maslo mora biti na sobni temperaturi. Jaz sem ga predala ven kako urco. To je 200 gramov masla. Razrezala ga bomo na koške in potem dale zraven v moko. Okay. Tole ti bom jaz razrezala. Razrezala. Prosim. Tako. Takle. Super. A pa ti izbraš, veliko doma kuhaš? A veš, jaz sicer rada kuham, ampak je ne problem, Jernej tudi zelo rad kuha. Aha, da, to je vredno, veš. Ja, se ni problem, ne, ampak se zaradi tega jaz pol veliko manj, okay. Ker mu res rada pol prepustim kuhno, ker pač on rad malo ustvarja in vsakič malo drugač naredi. Čeprav vsakič, veš, kaj naredi, meni res popoln okus, pravim, dej zdaj pa vedno tako nareda, ne. Pa je vedno malo drugače. Pa vedno malo drugače, to da. Kaj pa ponovadi jete, mislim, kaj narešite? Kaj pa vem, v bistvu vse radi jemo. Jaz recimo sem zelo malo mesa jedla, pa pa me je Jernej nekako na ta prav način prepričal, da ga jem, ja. Ker ga pa zna res dobro pripraviti, ne govorim, ne vem, o kakšnem takem zrezku, ko malo bolj. Ja. A to se tudi nekam? Ja, lahko, kar zmešaš. Torej dejansko pač nimate nekih posebnih klasika. Zelo dobro naredi tortilje, zelenjavo, mesko, tako da to je meni tako res ena izmed boljših stvari, ker jih damo pa še popečiti v pečico in je to res tako. Aha, pa imam sička gor, ali ne? Ja, mora biti tortilje, ali ne? Kaj pa od sladic? A pripravljaš, da je kak je sama, ali se raš prepustiš kakim sladicam od zunije? Veš kaj? Ali imate to kradi sladko? Ma ne, imamo, ampak imamo zmer kakšen sufle v hladilniku, to zmrzne, ne. Aha, in vse kar tisto pogreje, pa je hitra, ne. Zelo rada pa ima nekaj tako, da kakšen sladolet narediva, veš. Aha, domač pa, ja. Vse pa bo hitri, sladolet je pa res enostavno pa hitr, ne. Točno to. Se zamrdi. Kaj pa glede na to pač, da je tvoj mož smučarski skakalc, a imate kakve posebne potem, a more paziti na prehrano, a imate tukaj kakve omejitve, ali... Mislim, če bi jih imel, bi jih imel on, ne. Ja, sam se veš, ponovali se pokuda isto za celo familijo. Ja, ampak, a veš, on, ne, on normalno vse je, je pa mogoče pač mena, ne, prej nekaj kot jaz. Aha. Ker jaz bi še kar, ne, meni pač dobro, zakaj bi zdaj pustila, če še to postalo, ne. Ti še je, ne, ja. Ja, on pa pač nekaj, ko je pač čudar, si ti je to, ne. Ja. Zato je tudi bolj vitek kot jaz. Ker ti si pa res, kaj naj rečem, močna. Manj vitka kot on. Manj vitka kot on. Tole bom zdaj dodala ščepec, to je 100% vanilja. Lahko dodate tudi vaniljo v sladkor, če nimate 100% vanilje. In to, da je malo za okus. Potem bom pa zdaj dodala še nekaj sladkor, kokosov. To je najboljši. Ja, jaz tudi mislim, res zelo dobro pita pride s kokosovim sladkorjem. Mislim, tudi kava pride ful dobro s tem sladkorjem. Tako malo karamelni priokus doda. Drugač pa lahko tudi uporabite kjer drugo sladilo, no. Kak je eritritol, ko je brez... Kalorij lahko tudi sicer navadni sladkor, ampak vidimo, da delajo malo bolj zdravo različico. Bom pa spet dala tole zdaj na vago.
Pa bomo dale 100 gramov. Jaz sve špricam. Ne pa nekaj, sve veš moš ustvarjati. Po to, ja, res ustvarjam. Spučuje se pol vse, veš. Evo, dava 100 gramov. Pa zdaj sem še spomnila, da moram imeti pečico prižgati. Tako je premešljaš, bom jaz pečico prižgala. Pečico pa prižgajmo na 180 stopin. Zdaj sem se spomnila, da še ne rabim prižgati. A ja, ok. Zaradi tega, ker moramo še dati prvo testo v shaja za eno uro v hladilnik, ker je... da ga ima lahko razvala. To je to zapito, fajn, da bi vedno v hladilnik, ne v bistvu shajati, ampak to, da se strdi, da ga lahko razvalate, ker je masto noter, ker tako je premehko in se pač ne more razvalati. Da to še imava, čas uredi. Teda, kaj smo dali samo oko, smo dali maslo, smo dali, da ima še ščep soli, sesini smo dali, kako so sladko vanilje, to smo vse dali. Evo, tako je dam ščepec soli. Lih toliko, da je malo ne preved, da ne bo slučajno slano. Potem pa rabimo še samo jajčka. Tri jajčka bomo dali, pa limonino lopinco. Jaz sem kar, če mogoče tole, to je bio limona, jaz sem še tudi oprala, da sam naribaš lopinco. Pol limone je v bistvu. To je res tako fajn, da osvežen okus da piti. Jajčka pa rabimo tri, s tem, da ne damo tri cela jajca, ampak damo eno celo, pa potem samo dva rumenjaka zraba. Zdaj sem ti tole kar... A kar celo naribam? Polovičko. Polovičko, ja. Tako, ne sem pa jajčka zrihtala. In nam skozi to vse sestavine potem za testo. V spodi pod videom najdete tudi cel recept, pa sestavine, ki ste kako zelo preslišali oziroma sprejeli. Zdaj to je to. Vidimo, ima zdaj to testo samo za mesle. In dale v tole prozorno folijo. Lahko tudi tisto prozorno folijo, ko imate doma za živila. Jaz se nimam, pa bo kar tale vrečka, ok. Potem pa damo to v hladilnik približno za kako urco, lahko tudi dve, lahko tudi čez noč, čez po želji. Ampak vse za kako urco mora biti, da lahko razvaljate, če ne bo to mogli razvaljati. In ne bo to kakul. Evo, tole imamo. Dama še dva rumenjaka zdaj sem. In to je to. In zdaj lahko za mesima. To lahko še malo zmešaš, jaz ti bom prepustila danes, veš to. Kole ti bom dala. Ok, takle. Čakaj, to zmešam ali z... Ja, z rokami, lahko bolj s tem bo pa kar z rokami. Tako, tu imaš. Odlično. Pa jete doma vsak dan ali tudi kaj od zuni jete? Mislim, tudi zuni, ampak zelo... Ni toliko pravilovno, bolj izjema. Aha, ok. Mogoče kdaj čez vikende gremo, kdaj, veš kam tako. Ja, ja. Pa nikoli ne gremo neki tako fancy, šmancy, ampak vedno tako, da je prijetno za biti tam, ne? Da ima nekaj mogoče kakšna igrala, da... Tako, da je. Pa zdaj, ko imamo kužja, ne, da pač je lahko tudi kuži zraven. Ja, pa se mislim, da vedno več restauracij, gostilin, ki je tudi pol... Imaš možnost, da pa gre kužek zraven. Ja. Prej, ti nikoli si pozor, pa ko ga enkrat imaš kuško, ne, pa začneš po te stvari gledati, kam lahko, pa kam ne. Pa hoteli isto, ne, isto, ja. Tako da... Ja, pa se tega vedno več. Kot veliko turistov, takle, ko gledaš, pripele zraven kuške in ja, tudi vedno več hotelo in apartmajo ima možnost, da pride zraven, kar je super, kar je super. Nam je super, ne. Ja. Aha. Mogoče ne delam tega najbolj elegantno zdajle. Ja, snimam. Zdaj upam, da oddaleč snimaš. Se pa trudim, no. Ja, kar. Vse dejansko mora se v bistvu malo stopiti, tako da bo taka kepa nastane. Pa bom dali kepico potem tule noter. Malo traja, zaradi tega, ker je... Ker je taja neizkušena. Ne, ker je veliko masla in se pol more te stvari. Tako se dobro podnes. Kaj pa Niki pa vse je, imate, jaz ste imeli, kaj sem nekaj ziv, ko je bila mala, da ki ni jedla. Nekaj je bila majhna jedla vse, res vse. To je super, ja. Ja, je bilo super. Je bilo, aha, to je zdaj ne je več vsega. Ne, zdaj je pa v oni fazi, ker ne vem zdaj, ali zaradi vrtca, pač ok, kljub temu, da zdaj zaključuje vrtac. Ali zakaj? Pač so določene stvari, ki jih ne je zaradi barve mogoče, zaradi teksture. No, pol se pa gremo razlage, kako je nekaj zdravo, da bo lahko, ne vem, rada pleza, ne, da boš lahko plezala potem, boš imela mišice, da boš zdrava, no, pol počas začne. Aha, ok. Tako da ja, ima pa zelo rada zelenjavo srovo. Aha, to je super, ja. Tako da pač zdaj, če ne je zelenjavne omake zraven, se ne sekira mi pač dan svežo, točno to.
A to je super, da je zelenjava, to je že kar... Ja. A veš, jaz sam še ne vem, po mojemu dragemu problem, ker ne je zelenjava, še... Zdaj obajamo to fazo. Zdaj sta obajamo. Ja, ja, ja. Ja, veš, vem, kak je, ne. Kaj pridijo te faze, ja, ja, ja. Pri teh naših otrocih, ja. Kaj pa, drugač, Niki, pa to je se rada izpostavljala na videi, kak si... A veš, ta del... Ja, veš, če ona ne bi rada tega dela, ne bi tega dela. Ja, okay, ne. Razumem, ja. Tudi snemamo samo, kadar je ona za stvar. Uh-huh. Okay. Je pa res, da... Ne, tu lepo stroj, veš, se upravo. A, dobro, jaz sem pa vse do tle. Kaj se? Če Niki pa snemam. A, ja. Je pa res, da samo za nas. Uh-huh. Tako je, kad nekdo drug hoče slikati ali pa snemati... Ne. Jo, je sram, je neprijetno. A, res? Da, ja, pa še v domačni progo je sproščena, ja. Pa pol drugačne. Točno to. In v bistvu nama je to ful dobro. Ja. Mislim, se to je res fajn. Mislim, itak se tako se reka, če ne bi bilo ful izjiv. Ja. Ja, oprosti, še vedno se trudim. Ja, ima pomagam. Veš kaj, nočem, da bi mi šel za nohte. Ja, in se potem trudim to res dvigovati, brez da mi... Da bi ti šlo. Ja. Se bo počasi. Ampak, a ne? A veš? Už videla, veš, ko bo dobro. Ja, itak da bo dobro. Se stavljene so super, ne? Tudi zmešano bo dobro, no. Sem trajal bo. Ja, je malo, kar v izi. Jaz pa, sem da še povem, pol karabimo pa za nadev. Mermelado, bomo delali malini, oddavamo 100 gramov malinine mermelade, potem pa sveže maline. Jaz sem želala še malo borovnic, ker sem imela malo premal malin, 300 gramov, da kaj še rabimo svežih malin. Zamrzanje ni fajn, ker ful spustijo vodo, pa pol ni prave teksture, tudi je fajn. Pol je vse močna. Ja, tako, tudi je fajn. Lahko se tudi pol na mest malin, lahko date karkoli napito, pač lahko date jabke, teda klasična jabučna pita. Potem lahko date kakako drugo jagodičeve, lahko date jagode, lahko date tudi mango. Ti si rekla, da ga imaš rada, mm-hmm. Dansko bi lahko pač to z mango naredili. Kaj pa ananas? Tudi bi lahko, čist po želju. Ker je pač tako dost... Kaj tako in da bomo še potem prekrile pito, bomo take trakce naredile, pa čez dalje, da bo res tista prava pita. In dansko lahko kjer okoli sadje daš, ker se ne boj, ne suši se na vrhu, zaradi tega, ker dansko prekriješ in tako fajn, vsem sočno ostane, če je. Teda, dejansko kjer okoli sadje 300 gramov, 100 gramov poljubne mrmelade, to je to, mi da bomo še sadje malo posladkale, zdaj, če imate zelo tako mokro sadje, je fajn, da še malo psiljuma, to je, da pobere to tekočino, da ni poslučajno potem pita preveč vodena. To in dejansko se peče ta zadeva potem pol ure na 180 stopinj, to je to. Pač, hiter je, dejansko pač glavni del je, da naredimo mi testo, ta nadev bo imela se boživila minutko dve dela, da ga zrihtava in potem se speče. Si začas si pa tako reči, pita, bo to je ful težko narediti, pa pripraviti, pa kako pač... Ja, imaš občutek, no, ja. Je, a veš, tako da, če se ne ves toliko s tem testom zelo zafrkavala, bi nekaj ful lizi, ampak sem pa še kar... Se drugač pa tudi še imate, pa ne vem, jaz drugač pravim na tem testo v tej mašinci, aha. A veš, da ti kar sama, pač se je res, zakaj bi ga danes, a ne? Ja, ampak danes sem rekla, lepo si že glede prišla, pa da ti to malo dela, pa da ne bomo prehiter posneli vsega skupi, ne? De malo, a veš, ne? Pa vse tudi za mišice, fajn, a veš. Ne, sam je res, veš. Malo treninga. Malo mi že bliko. A ti, ja, zdi, da boš jaz malo. Le, no, sam, počamo. Sam. Vse si že, v bistvu, ja, de. Ne, sam pač. Ti si boš pač malo roke umila. Ja. Tekla, ja, ja, vse je čisto okej. Okay. Mogoče še lahko ti, Dominik, malo samo dizo postavljaš, da vidim, kakva mora biti ta tekstura testa. Ampak ja, ne, no, ostavi to. Ja, se ga še tekla mrdala, da bo res. Ne? Je pa tako zelo mokro testo, zaradi tega, ker če bo nisem nič tekočine, zaradi tega, ker je pač masno noter. Evo. Takle. Ja, to je ta kepica. To kepico bomo dali mi dve zdele tile. No, ker vse si vse naredila, zvihtala. No, vidiš, kako je. Evo, ful si pridna. Evo, damo vrečko ali pa živilsko folijo in mi se to postavimo v hladilnik za eno uro in se vidimo čez eno uro nazaj. Mi te sva nazaj. Testo je počivalo v hladilniku eno urco. Lahko tudi več bi ga pustili in zdaj gremo v akcijo, ne? Uh-huh. Zdaj lahko spet boš moja mišice pripravila. Ja, to je dobro. Zdaj tako je, testo, en del testa mi odrežemo stran, zaradi tega, da bom naredila tako pletenko potem napiti. Tudi sem tole odrezala ta del. Okay. Pač približno tretjino, no, se odrežem. Mogoče bo še malo.
da ne bomo imeli vide premalo. Zdaj pa ena opcija je, da tole razvalamo. Ja, kar dajmo. Lahko pa v bistvu tudi kepo z rokami potlačite noter v pekač. Pekač, koliko je tole, 20 cm približno, okrogo je najlepše, da je pita lepo okrogla. Lahko da tudi date v kvadratnega ali pa v pekač za torto. pa ful je fajn, se boste videli, da naredimo tak robek gor, a ne? Da lahko pa noter sadje nadevamo. Drugače lahko, a veš, lahko škrtek, pač, mislim, meni je ful lažje, da v bistvu daš škrtek in potem kar... Ja, ok, imaš prav. A ne? Se gre, pol, kaj se polom. Ja, ne, se polomi. Mama ima trdo tole maso, lahko je pač tudi malo mehkejšo, no? Zadvisno, koliko trdo imate. Tole bi še bilo fajn, da se nama malo zmehča. Ampak ja, drugače pa pol se sam robi morajo te gor narediti. Da je. Se tim še pustila malo, da bo šla kaj še ti. Ne se sekira. No pa se je v redu, se jim. Čist za sejem opazujem. Opazuješ. No bo mi pa ta čas, ko opazuješ, imam še vprašanje in sicer me zanima, kjera je stvar, ki je ti sploh ne maraš, da je pač za nič na svetu ne bi jedla. Ali je prav za nič na svetu? Ja, a je kaj takega? A je sam pač take stvari, da jih pač enostavno ne ješ, pa jih ne? Pač res namaram vloženih stvari, kakor so paprika, pa čili, to po moje bi me s tem kar fino kaznoval. Aha, ok, to je nič od tega vloženega ne ješ. Ne. Ne. Niti kapre, ne, niti olive, ne, to spet govorimo o vloženih. Aha, a sveže pa? Ne, tudi to ne, ampak olivno olje pa pač ne moti. Ja, ja, ok, ja, ja. Ampak to pa to, mislim, ja, pa česna sploh ne uporabljam. Aha, to dovoljnih je, ne. Samo na tajski hrani je pa jo nekaj česna. Ja, pa sam nekadar jo jaz pripravljam. Pa tudi res je, kadar greš, kadar na tajskem, a veš, gremo mi zelo radi v te, kako se jim reče, pač te, no, a sem malo spomnim. Niso food courti, pač na food markete. Aha, na te okay. markete, kjer imajo pač vsi svoje te kuhalničke in zelenjavce in vse. Ja, ja. In ti pred tabo priprav in ti mu dejansko lahko rečeš, tega mi ne dati, to mi daj noter. Ja, ja, ja. Tako da mi to vedno hodimo, ne hodimo tam po restauracijah skoraj. In pač res lahko rečeš, kar boš imel noter. Točno to in dobiš točno tist, kar hočeš in dobiš v eni minuti, tako dveh minutah in je res dober. Tako da se da, veš, se da. To je damsko vloženih, pa česni je tak. Ja. Druge stvari pa sadje, pa... Ne, sadje pa jem. Sadje pa. Kaj mango je tvoje najljubše sadje? Zelo med ljubšimi. Ja, mislim, imam tudi rada ananas, melone, lubenice, joj. Njam, njam, vse. Teda, maline so mi tudi zelo všeč. No, zato pa danes malina pita, ja, ne? Ja. Kaj pa drugač, a se tvoja kuhinja, odkar imaš otroka, kje spremenila? Ali je dejansko že skozi isto? A že skozi isto je ta, sta kje spremenila jedilnik odkar? Ne toliko veliko, da bi ga spremenila, no. Ne. Mislim, a veš, se tako na začetku otroku daješ druge stvari, pa mu pol začneš dajati tisto, kar tudi ti ješ, pa malo prilagodiš in to je to, no. Še vedno, pač za njo včasih kaj prilagodiva, tudi še, pač Jernej zelo rad veliko začim uporablja, Niki je pa tako kot jaz, bolj kot je simpel, rajš ima. Ma, okej. Okay. Ja, tako da pač edin to gledava, kdaj je še Niki je zraven, kdaj ne in to je to edino. Ja. Se pravi bolj začimbe, kot da bi dejansko hrana. Hrana, karkoli je. Zdaj tukaj je marmelada. Lepo si naredila tole, bom jaz kaj pokazala. In lahko premažeš potem, ker tam imaš lahko žličko, si pomagaš. Tole 100 gramov približno rabimo marmelade. Tole je malinina, lepo premažemo čez pito. In je to. In pa bomo dodali, ja, jaz vam pa tule zdaj maline uprane, sveže. Tako se nekaj fajn, da imate sveže sadje. Dodali bomo malo kokosovega sladkorja. Mislim, eno žličko se še vam tule vzela. Približno 3 žlice ga rabimo. Takle. Lahko spet upravite kako drugo sladilo. In bomo kar isto, kot smo prej. 3 žličke sladkorja. Pa uporabimo še, jaz bomo uporabila eno žličko. Psyliuma. To pa zaradi tega, da malo popije vodo, ki jo bodo maline spustile. Takle. Takole. Psyllium so drugač čiste vlaknine. Taka rastlina, čist naravna zadeva. Pa malo fajn popije. Ja. Ne bo se nič okuslo, no. Evo. Imamo tole mešanco pripravljeno. Tole bomo dali zdaj čez marmelado. In je dansko to, pa bomo pripravljali še same te trakce. Z tega najinega testa, še smalo. Evo, odlično. Tako, zdaj še pa lahko potem, ker tole nadevaš,
Ali kot čez, jaz bom pa zvalala tole zemljevco. Ja, tak. Sam te gledam, da lahko jaz tole razvalala. Diši, veš kako diši tole. Ja, pa damo čez. Odlično. Mi pa smo že konc. Čekaj to hiter. Mogo še najboljši del. Tako, pita je pa drugač ful fajn, ker je lahko par dni komod hranite v hladilniku. Čez drži, ne? Ja, ponavadi jih ne, a ne, ampak okej. Lahko se potrudite, odvisno, koga si je sladko v familiji. Zdaj pri vama zihar zdrži malo dlje zaradi. Prna, ja, ampak jaz to nesem pol veš v malinco, tam je pa, ne, tam pa ne zdrži, ne. To je pa sam, da kjer prinese kjer, kjer, ko je doma naredil sladkega, ne, div je. Pa zdaj, ko nas je 10, to gre, 1, 2, 3 vse. Sam to pa res, ja. Jaz sem tole razvalala. Takle, naredimo, bomo še poli povprezale pa še enkrat. In bomo zdaj naredile take trakce. Jaz sem se tole okol malo obrezala tale del, ko ni lep. Da bomo potem sam lep del obdržale. Bomo pa še pol enkrat razvalala. Takle. Evo. Zdaj pa trakci so pa lahko poljubno dolgi. No, jih bom takle malo skrajšala. Prejmo še enkrat razvaljale. Evo, odlično. Zgleda fajn, ne? Joj, veš kako diši. Takle. Res me se kar slije sedel. Ful težko govorim. Evo, jaz takle naredim trakce približno centimetr dolge. Tule ne rabimo nekaj komplicirati. Takle. In zdaj bomo to prepletle, a znaš ples kitke. Ja, kitke znam plest, samo je to tako? Ja, podobno, zelo podobno. Jo, takle z nožem odrežemo. In zdaj bova prvo eno stran. Jaz se vedno ne pritiskam še dole, ker bom pa prepletle. Damo par trakcov na eno stran, pa bomo pa čez prepletali. Ti bom pokazala, ne? Ja, daj. Takle, evo, damo. Ker sem se to sem gor zlučiš, pa čez to. Ja, lahko tudi tako se naredi. Sam smeš pač malo bliž zgleda, če je tako. Sam ta pa to, ko se zlomi? Se pa zlomi. Se pa ne sekiraš. Malo popraviš, pa je. Sem res, v bistvu je, da bo dobro. Ja, ja. Se drugač, načeljamo lahko ta del se tudi spusti. Takle. Bom dala, zdaj ste šli samo to zrihteš. Izbolj. Pa tebi gre toliko dobro to. Takle. Zdaj pa sem čez še prepletali. Ovo prepletali. Takle. Pa stekle naredim. A veš? Ja. Pa sem tam pač tukaj spodnega. Zdaj lepo se nama je v spodi. Pa še tega pol čez. Ups. Pa pol spet tega. A, ok. Tega v spodi. Sediš. A, wow. Ja, pa sem pa robe na koncu. Dobar. Na tak način je. Všeč. Tak, tega ti pa prepustim. No, to mi pa ni tako. Jaz tega enkrat tako popala. Pa se znate. Zdaj se pa moram isti vzor zgledati. Po želji. Ker bom šla v bistvu tega najprej, ker je malo lažje. Ok, jaz bom pa še tole razvalila. Tule imamo še enega in... Takle. Evo. O, odlično. Mogoče sem malo prehitro rekla. Mečkam prehitro, ja. A to je fajn, da se nekaj igrate, pa se tuči se kaj eksperimentira. Se pol se ne bo videl, da je to pokaj, ne? Ne, itak ne. Pol se speče se itak. Zdaj ti imaš te dva trakce leve. Ej, najste, jaz mislim, da mi dve lahko skupaj slaščičarno pravila. Ja, res, tole pa smo že tam. Mislim, lej. Pustim YouTube radio in prideva mi dve tole peč. Petle, je mogoče malo kratek za na konc, še ki bom ti še enega malo daljšega. To bova še dodelale do takrat, ko bova odprle. Ja, to še. To ti še ne gre. To še ne. Razvaljamo še enega malo daljšega. Ljubo to diši, Takle, bom skrat takle. Evo. Ja, pa smo še skoraj gotove. Ja, si daj več delala sama pito sploh, to pa nisem vprašala. Moja mami jo zelo rada in zelo velikrat in odlično dela. Tako da jo zelo veliko jem. Je še veliko, delaš pa malo manj, ali? Ja, veliko manj. Začela sem zdaj s karjerom. Ne, res ne. Še nikoli prepozno, ne? Štake še kuharske še nimaš?
A se da je imela kako res kako ne. Kuharsko? To pa res tudi ne. Tudi v YouTube-u dajmo, mislim, nič kuhali. Mislim, smo, ampak je v bistvu Jerna in pa Nikista. Aha, jaz nikoli, jaz sem pa bila asistentka pa snemalka pa to. Ja, ja. Tako da ne, res nisem še. Boš dala kakšno dobro idejo, pa bomo mi posneli pa še en tak izziv. Se lahko da se tega stran mogoče, ja. Da ti bom pa še pojma na koncu podaljšala. Pa mamo, ja, vidiš, imate idejo za nov video. Ja, no se to. Ker pač je vedno zanimivo to, hrano ljudje zelo radi gledajo. Ja, mislim, pa ful se mi zdi, da ful je lažje nek recept narediti. Še se malo tam bod, ful je lažje nek recept narediti, če vidiš kako en dela, ko pa če sam prebereš tisto, ko se zdi čas tako težko, ampak ja. Meni je to ful težko prebrati. Mislim, ne narobo razumeti, ampak ja, res je, ja, res je veliko lažje, ko pogledaš, pa ker pol, pač si zapomniš, ne? Ja, pa pol sam ponoviš, pa tudi. A lahko, prosim, jaz malo manj govorim, pa malo več delam, prav? Ne, se ti je to super. Čaki, zdaj pa, zdaj gre dol. Se bo. Jo, Nastja, oprosti. Ne, in tako se ne bo vila, pol, ko bo pečeno. Ja, se boš. Se boš. Tako ne. O, ratalo mi je, o, oh, wow. O, vidiš, le. Nevrjetno. Lahko še tudi malo podaljšava. Veš, lahko rečeva, da jaz res nisem klasična mami. Zakaj? Ja, ne vem, pa zdaj, kaj je bila korona, ok, pusti, jaz sem vsak dan delala v službi, ampak vse so neki pekle, pa kuhale, pa veš, kako dober. Ja, ne vem, samo eni smo pa delali. Ja, no to, ok. A veš, ne? Bom rekla, da zaradi tega nisem. Ja, ja. Ampak imaš fajn izgovor. Tla ne vem, če bi bilo, ker sedaj kako ono že tebi. Ja, ker se ne si, pa dikaj tek česko bomo tako... A tuk sem hvatila vse popolno, no ni. Pa se se je. A je, ok. Ja, mišla, da je, se do mene vidi. V bistvu res snemalc ni dobro posnel. Ja, on je kriv. V bistvu je snemalc vsega kriv. Ja, ne, to je to. Pita je gotova. Kriva, počica z njo. Tukaj odpre in akcija. Po ure na 180. Wow. Evo, super. Re, se vidimo čez pol ure, ko bomo jedli. Mi dve se nazaj, kuhno sem počistile, zdaj pa gremo na sladico, ne? Ja. Pol ure mimo. Biši. Biši, zelo, vedno bolj. Lej, no. Kako lej to. Lej to perfekcijo. Lej. Sam je rekla pa. A vidiš, se smo ne vidi, da se kar kuhne. Ja. Ja, ja. Ja, kaj je škoda, da se prek videa ne da vonja poslati. Ja. A viš, to sem prej govorila, ne? Da se lahko potem pač, če bi bilo zdaj iz skrinje sadje zamrzeno, bi plavalo pol zgorje, veš, že tukaj je zdaj malo, ne? Aha, okay. Se to sada psilijo, mi nem ga še lahko žličko več, bi ga lahko dale, da dansko vse popije to tekočino, ne? Aha, super, okej. Okay. Ja, jaz predlagam, kaj, daj, da zareževa, ne? Ja. Kaj, daj, ker ti. Daj, ker jaz. Veš, kaj ti imaš več izkušenj? Ja. Bomo imate klepet torto. Prvi post je vanilje, ko ga damo ven. Fajn je bom gač pustiti, kak je 20 minut, da se malo hladi, ker je zelo, zelo krhka. Zdaj se nama zna, da se nam bo malo zlomila. Ampak, le, in da bomo šle vse en... To probat. Ne vidim tega prvega vendala, da je približno lepo zgledo. Tako je moči s te strani. Res spada. Fajne, pa res moram počakati. Ampak mi ne sva nestrpne, ne? Zelo sva nestrpne. Ne, ne moramo čakati. V bistvu spah ne zgledati slabo. Ti še pa tok, da je to noro. Je okej. Okay. Ne? Ne, ne mogli bi malo počati. Ne. Ne. Mava enga. Mama enga, ga bomo skupila. Ja, točno to. Bomo počakali, da ne bomo zdaj vse razdrle. Fajn je počakati, da je 20 minut po ure, da se pite malo hladi in pol lahko lepo razrežete. Ne, če pa ne, pa vžano žlico, pa vaniš. Pa greš vanja, to. Ja, deba, treba probati. Malo popihiva, ker tole je zlepo, malo zelo proče. Ne, tako da bi tako gozno, kako bi se temu rekla. Ne vem. Ne vem, ful je dobro. No, sem da je dobro. To, vidiš, nastana, zdaj šla, da je doma pripravila svojima dvema.
Mislim, da to bi vas malo biti všeč, ne? Ja. Bom dala malo za sabo. Nesla. Hvala, ker si bila moja gostja, ki si ostala tole pito z mano in kaže, niti veliko uspeha in sreče in fajn družino, no, in veliko potovanj na Tajsko. Hvala lepa. Čau, čau.